In lep pozdrav, dragi moji prijatelji. Evo, spet smo skupaj. Jaz sem že začela z izdelavo šampona. Naredili bomo čisto naravni šampon, primeren za vse tipe lasišča. Kar začnimo s postopkom. Najprej uporabimo kokosov natrijev sulfat. To je v bistvu površinska aktivna snov naravnega izvora na osnovi glukoze, kokosovega olja. Izredno blag, prijazen do naše kože, je pa v bistvu v takih granulah. Pazimo le pač pri tem, ko delamo šampon, da ga ne vdihavamo. To je nekako naša osnova za izdelavo čisto naravnega šampona, ki je to dobite. Vse sestavine, ki jih bomo danes uporabili pri izdelavi šampona, dobite na internetu v raznih teh specializiranih trgovinah, ki prodajajo te kozmetične izdelke. Lahko prideš malo bliže, moj snemalec. V kokosov sulfat smo odmerili 10 gramov destilirane vode. Jaz sem pa namesto destilirane vode dodala rožno vodo oziroma hidrolat. Če hidrolata nimate, lahko date destilirano vodo. Vse to skupaj pomešate in takle na vodni kopeli topite, da dobite takole kompaktno pasto. Zdaj bomo tole počasi odstavili. To traja nekje par minut. Zdaj bomo pa dodali še ostale sestavine. Recept je zelo preprost, hitro to naredite, brez kakršnih koli težav. Torej, v našo pasto pa bomo zdaj dodali, tako se namestimo in dodamo kokosov glukozid. To je v bistvu naravni proizvod, ki pač nekako pomaga, da bo naš šampon še nekoliko bolj, da se bo spenil. Dodamo ga 2 grama. Bodite čim bolj natančni pri odmerjanju. Dobro, zaprite nazaj. Kokosov glukozid pomaga tudi k temu, da je naša koža mehka, bolj voljna. Dodamo tudi provitamin B5. Ta vitamin zelo pomaga, da je naša koža elastična, mehka. Vitamin lahko kasneje uporabljate tudi pri izdelavi kremic. Dodate ga 2 grama. Tudi pri izdelavi kremic in na naši koži nekako deluje tako, da jo zaščiti, daje mladosten videz, zgladi našo kožo, torej pomaga proti gubicam. Naslednje dodamo ricinusovo olje. S tem pomagamo spet, da bo naša koža lepo navlažena. Dodamo makadamijevo olje. To so vse naravne sestavine, ki jih lahko kasneje uporabite tudi pri izdelavi kremic. Takole, spet 2 grama. In pa tekoči glicerin. Spet naravni, organski. Tako, 2 grama. Če želite, lahko po želji tudi dodate razna eterična olja. Ampak jaz nekako nisem pristaš eteričnih olj. Vso maso, to maso takole potem dobro premešate. Mešate toliko časa, da se vse sestavine dobro pomešajo. Uporabljajte leseno kuhalnico oziroma nek lesen pribor. Takole. Posoda naj bo ne kovinska, ampak emajlirana ali pa steklena, zato da pač ne pride do oksidacije olj. Evo, to je nekako naš naravni šampon. Vidite, da je vse skupaj čisto preprosto.
Šampon je narejen v nekaj minutah, traja 7-krat dlje od navadnega tekočega šampona, tako da odvisno seveda tudi kolikrat si umijete lase. Potem pa uporabite takšenle silikonski kalup, tole dobro napolnite, potisnete čim bolj skupaj, da ni kakšnih mehurčkov vmes. Evo, tale pasta. Odlično. Čisto naravni šampon. Lepo se peni, je zelo primeren za nego vseh tipov las. Vlaži kožo, pomaga, da so naši lasje čisti. Evo, tegale sem pa naredila malenkost prej. To maso postavite potem v hladilnik, da se nekoliko strdi. Evo, šampon vzamete ven in je to to. Lepo se z njim lahko umivate, ga date v kakšno posodico. Zdaj se bliža tudi počasi december, torej čas obdarovanja in je lahko takle šampon tudi prijetno lepo darilo. Na koncu bomo pokazali še cel recept napisan, tako da si ga boste lahko tudi sproti napisali. Jaz pa vas do naslednjič pozdravljam.